Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni še zadnjič v letu 2012, ki se počasi, a vztrajno izteka. V zimsko-prazničnem razpoloženju, ko vsaj za nekaj časa odložimo probleme in skrbi, se bomo naslednjih 50 minut prepustili nekaterim najbolj odmevnim in vzpodbudnim zgodbam, ki smo jih v preteklih mesecih zabeležili na kmetijah širom po Sloveniji. Prijetno počutje v naši družbi vam želim. Na Ovčarsko planino na Golici ženejo iz vasi Prihodi, Planina pod Golico in iz Plavškega rovta. Ko se na travnikih okoli vasi znamenite narcise že poležejo in rastline začnejo tvoriti semena, pobočje gore še belijo množine cvetov. Domačini so na svoje ključavnice ponosni in jih ohranjajo, samo zaradi teh cvetic kosijo nekoliko kasneje in travnikov ne gnojijo. Plavški rovt pri Šimnovčevi staji za ovce. Še zadnja opravila pred pogonom na planino. Po stari navadi naredimo pod prag hleva, iz verige naredimo križ, kar pomeni, da ko ovce grejo iz hleva in stopajo čez to verigo, da se držijo skupaj kot členi v verigi. Potem tudi z blagoslovljeno vodo poškropimo ovce, kar nekako pomeni blagoslov. Luka študira gozdarstvo na biotehniški fakulteti in bo prevzel kmetijo. Načrti, ideje so, treba bo pa nekaj poleg kmetije tudi narediti. Sama kmetija ne bo dost. Mogoče tudi v smeri turizma, no, zelo verjetno. Kmetija je velika okrog 60 hektarov, od tega je 45 gozda pa 15 travnikov. Kako gledate na ta pogon tropa ovac? Je to za vas eno posebno doživetje še zmeraj? Ja, še zmeraj. Jaz to delam že od 12. 13. leta in je prav, komaj čakam vsako leto, da odženemo v Golico. Pri nas imamo od 35 do 40 ovc, potem pa še jagneta. Ovce so že stalno, pri tel hiš že več kot 100 let, tata je že dobil priznanje tudi, pa tudi imamo matičen trop. Ovce ženemo na planino od 15. maja pa do 25. maja, kakor je sovremenske razmere dopuščajo. Čreda se malo povečuje, povečuvali pa ne bomo, ker bo treba narediti nov hlev. Če bo sin boj zainteresiran, da bo naredil nov hlev, pa se usmeril v ovčerejo, mu povečali, če ne bo pa ostali pri tej številki, imamo do 50 do 60 ovc. Pogon ovc je najzahtevnejši skozi vas, saj je treba paziti, da se čreda ne razkropi. Pogon črede ovac je še v nahrbtniku spremljal dveletni Filip Klinar, Šimnovčev, da se navadi na ovce in na pot do ovčarske koče. V knjižici z naslovom Kako so živeli v vaseh pod Golico pa najdemo zapis o tem, kako so pašo doživljali otroci nekoč in kako se je spominja Jože Klinar. Pri 5 letih sem moral v planino, ker sem pasel 2 kravi in pazil še na mlajšega brata, ko je šla mama krave past. Opoldan sem jih gnal domov, popoldan pa spet nazaj. Imeli smo 18 glav govedi in do 40 ovac. Ko sem bil star 7 let, sem pasel ovce. Še iz črede se me ni videlo, ker sem bil tako majhen. Ves čas sem jokal, medtem ko sem pasel. V planini sta bila tudi star pastir in majerca, ki sta pazila na nas.
14-leten sem moral pomagati pri kmečkih opravilih, mlajši pa so pasli. Po dobrih 2 urah in pol in 500 metrih prehojene nadmorske višine smo prispeli do ovčarske koče. Iz vasi prihodi imamo letos 4 rejci, to je skupaj nekaj čez 70 ovc. Potem jih je še z planine pod Golico, so 4 rejci. Celotno je pa tukaj letos 19 rejcev, ki pase ovce. Se to število sicer zadnjih 5 let to zelo pozorno spremljate, pa se ta številka spreminja, ostaja ista ali raste? Ta številka je od leta do leta, bi rekel, za ne 20 ovc. Različna, odvisno, koliko je spomladanskih jagnet. Gible se pa od 470 do 500 ovc. Vsi imajo še tudi govedo zraven, pa večji del je tudi še v službo hod zraven. Na katerih planinah vse pasete ovce in na katerih govedo? Ovce se pasejo kle na Golici, govedo pa se pase, nekaj se jih pase tukaj na Rožci, nekaj pa potem na nasprotno stran Golice pa na planini Kočna. Rejci pazijo, da se večina kotitev opravi že v dolini, tako da so izgube čim manjše. Večina rejcev gledamo tako, da imamo ovna v čredi od 20. aprila pa potem do 6. decembra, da so vsa jagneta skotena doma. Se pa tudi naredi, da se kakšen skoti tukaj gor na planini. Imamo kmetijo obsega 30 hektarov, 15 je gozda, 15 je obdelovalnih površin pašnikov pa travnikov. Redejemo 15 ovc pa 20 delavških goveje živine pa enega konja, bolj za hobi. No, vi ste še zelo mladi, nekaj slišim, da boste prevzeli kmetijo, letos pa ste prišli ali v lanskem letu na ekološko rejo. Ja, lanskrat smo se odločili, da smo pristopili na ekološko rejo, ker smo se odločili, da je pač je za te kraje najbolj primerno, ne? Ker se nas plača gnojiti z umetnimi gnojili, ker so predrage in tudi ne moreš toliko predelati, da bi pač s tem več zaslužil. Živite na Jesenicah, hlev imate na bregu. Na bregu pri Žirovnici. Danes ste prignali ovce, koliko ovc imate? 12. Jih je eni mrkače, 15 ovc. Ste se za to odločili tudi zaradi iz nostalgije, ker je bil vaš oče pastir na Golici? Ja. Majhen tega pa tudi žena, ki je bila je bolj s kmetov doma, tako da smo s temu začeli, pa zemlja je pa travnik, tako da smo to od nas prej, da ne gre vse v propače, se tako vzame. Ne. Kako veste, katere ovce so vaše in kako jih preštejete? Ja, naše ovce imajo drugače, imajo stare hišne znamenje na ušesah. Ne. To je tak znamen, da se ga ne da zgubiti. Poleg tega imajo pa še te ušesne številke, tako da ni problema ovce prepoznati, čigava je. Ne. No, v rokah imata kamenčke. Kaj to pomeni, ko gredo s planine? Jih je treba prešteti. Takrat gredo ovce skozi tale vratca, imenujete jih trahter. Trahter rečemo, to je kot izliv. Dva stojita, no, vsak stran jedne, eni v kontroli, števa pa oba. In ko jih 50 odšteva, vrževa kamne za kontrolo. Vsakih 50 vrževa kamen, grejo skozi, če jih je 500, morava brez kamnov biti. Če jih je manj, ostane en kamen, se normalno šteje ta dva. In točno število mora biti, tako kot so označene in s spremnimi listi pri pastirju evidentirane. Na Golici že 4. leto pase Milorad Filipovič. Potem, ko je izgubil službo po stečaju ene izmed tovarn na Jesenicah, se je javil na oglas agrarne skupnosti v časopisu. Na prvi pogled zgleda to delo enostavno, idilično, pa je res tako? Tako je, res je, samo dosti moraš hoditi za njima. Moraš imeti prakso. Ne? Prvo leto sem imel malo težave. Ne? Najbolj v jesen, tamo, kad zmanjka trave na vrhu Golice, onda tiši dolj u vas. Pa moraš, pa sem dosti krat presenetila. Ne? A drugo leto je bilo malo laže, tretje leto je še laže. Ne? Poznaš put, poznaš vse, kam gre, ti greš na drugu stranu, pa je vrneš nazaj. Vam čas potem tukaj hitro mine.
Hitro mine čas, malo se ukvarjam tako športom i moraš imati kondiciju, moraš imati volju za ta teren i za to dela. Če nimaš volje, pa ne vem da... Rade sam tuka i to mi odgovara, sprosti se duševno i telesno, nabijaš kondiciju dosta tako da. Golica je med redkimi gorami v Karavankah, kjer se pašne površine ne zaraščajo. Golica je razgledna gora in pohodniki jo radi obiskujejo. Največ ljudi je seveda spomladi, ko cvetijo narcise. Večinoma pa pohodniki ne vedo, da je gora razen skupnostnih pašnikov v zasebni lasti. Ta travnik kosimo. Vsako leto se preselimo za nekaj dni iz doline tukaj gor. Gledamo, da pridemo vsi, oba sinova, obe hčerke, pa še ta mladi zraven. Fleten je, ker smo skupaj, ker se družimo, tudi kakšen drug nam še pride pomagati, zmeraj vsako leto. Je pa tako, je pa veliko ročnega dela, prvič skoso, ker je treba veliko še skosov, nekaj tudi sta malo kosilencu pokosimo, potem je pa ročno sušenje, spravilo, obračanje, potem je pa problem še v tem, ker je treba to krmo spravimo tudi domov. Ne? In nabašemo take velike platnene cerade, potem jih zgoraj zavežemo in potem to fantje skozi to gmajno dol pelejo do kamionske ceste, tam pa nabašajo na nakladalko in še eno uro do doma. Za kakšne razsežnosti na tej gori gre, potrjuje že podatek o tem, da je pašnih površin na Golici več kot 1000 hektarjev. To pomeni, da bi lahko zagotovili pašo še za kakšnih 200 ovc poleg sedanjih 500. Ohranjanje paše na Golici pa zahteva tudi precej usklajevanja med rejci. Veliko je ročnega dela, tako pri postavljanju ali popravljanju ograj ali čiščenju zarasti. Dogovor med rejci, da je količina opravljenega dela sorazmerna številu ovc, spoštujejo vsi brez izjeme. Obisk Bele krajine pa smo nadaljevali v Žuničih, kjer so se v Šokčevem dvorcu zbrale kmečke ženske z tega območja. Mrzle zimske večere izkoristijo za druženje in razvedrilo ob ljudskih pesmih. Ob tem pa poskrbijo za dodano vrednost stranskih produktov v reji drobnice, predvsem volne. Kot vidite, jaz zdaj predem volno na kolovrat. Včasih, ko sem bila mehna, sem mogla sam na vreteno, na roke smo preli. Mama ni dala kolovrata. Potem, ko smo odrasli, seveda smo se pa tudi na kolovrat naučili. Tako da na roke, rečemo, ali na vreteno, samo ko smo bili na paši ali pa zuneče, kako tako delo. To lahko hodiš in predeš. Po zimi pa je lepo, če sediš pa predeš. Predemo pa, zaradi tega smo prejeli, da smo za nogavice, za jupe, za rokavice, tudi šale smo take iz domače volne delali, vse sorte. Pletemo nogavice, evo copate, ki jih potlej okrpamo, da imamo tople. Mi temu rečemo kopici, ker smo blizu Hrvaške. In zelo radi to nosimo. Ker je res toplo. No, tukaj s Klementino pripravljava en izdelek, ki mislimo, da bo spadal v eno novo dobno stanovanje. Torej, ena podloga za podnoge, ko bomo pred televizijo pokriti z prav tako s tako debelimi pletilkami spleteno odejo iz ovčje volne. Uporabljava 20 volnenih niti in zelo debele pletilke. In seveda, odkot ta ideja? Ja, nogavic pravzaprav ne moramo prodati. Rokavic malo, ampak no, danes, ki je zunaj mrzlo, danes bi jih marsikdo rad. Pa tudi poloveri pleteni več ne gredo tako v promet kot včasih. Tako, da smo skušali iz te domače ovčje volne narediti nekaj, kar bi šlo tudi v sodobno stanovanje.
Pri razmišljanju nam je pomagala gospa Jožica Brodarič, ko je namignila, da bi pa iz volne morda naredili kaj za pred televizijo. Pa da to ne bi bilo nekaj čisto navadnega, smo skušali narediti nekaj takega, kar pravzaprav še nismo niti sami vedeli, kako bo nastalo in kaj iz tega bo. Pa menim, da kar lep, komplet in seveda uporaben. Pletilke, ki jih uporabljam, ja, so zanimive, kaj ne? Debele. Je rekel gospod, ki mi jih je naredil, da to bo res ena čudna stvar, če rabim za pletenje tako velike pletilke. Ja, pa jih je naredil in zelo prav pridelo. Ja, pa pletem copate iz ličkanja. Pri nas vadlašiči rečemo iz perušine. To je od koruze tiste listi, ko koruzo belimo in to pole spravimo in po zimi delamo iz tega. Zdaj, v glavnem, ja delam zdaj copate. Drugač pa izdelujem še druge izdelke pred pražniki. So pa cekari vseh vrst, majhni, veliki in kar veliko gre, kar veliko, tako da moram v jeseni kar, da pravočasno nabiram, kje stroj ne pobira po njivi koruzo, tako da si grem jaz to isto pobirati in da si listi niso dobri. Eni so mehki, eni so trdi, eni so črni. Prvi one moraš dati stran, pol pa tiste noter, ki so bolj mehki in lepše tiste imam pa zadelati. Ribogojnica Ferlič v Zvodnem Pricelju ima že več desetletno tradicijo. Z gojenjem postrvi se ukvarja druga generacija družine Ferlič. Vzreja, prodaja in predelava rib je njihova glavna dejavnost, čeprav gre za dopolnilno dejavnost kmetije. Moj oče je kupil to ribogojnico od ribiške družine Celje leta 64. Sem jaz imela 4 leta in smo se mi preselili v Zvodno in nadaljevali z ribogojstvom. Oče je to redil preko kmetijske zadruge in so velike količine teh rib odkupovali pač večji od dobavitelji, po tono, po 2 tone, ker včasih malo prodaje sploh ni bilo. Po smrti očeta in mame pa sem ribogojnico nasledila jaz z mojo familijo. To je leta 83 in registrirala tudi kot dopolnilno na kmetiji, ker imamo kmetijo,
veliko cirka 3 hektare pa pol in bolj za lastno proizvodno, kar se kmetijstva tiče, pa smo začeli študirati, da bi to nekaj bil en zaslužek in zato smo se odločili za to ribogojstvo. Najprej same ribe, kasneje pa so nas stranke pripravile, da smo tudi registrirali dopolnilno na kmetiji in to je predelavo dimljene postrvi in pa namaz. Se pa vi ukvarjate tudi z vzrejo rib? Z vzrejo rib se ukvarjamo, ja. Mi kupimo mladice, najpogosteje v ribiški družini Novo mesto. To je male ribice, ki so stare 4-5 mesecev in so velike, 100 komadov gre za kilo, a ne? Potem pa jih mi vzredimo, pri nas rastejo kako leto še in vzredimo to do konzumne postrvi in prodajamo strankam, končnemo potrošnikov vse naše proizvode, vzredimo pa letno lahko kot dopolnila na kmetiji okoli do 3000 kg. Ribogojnico napajata dva vodotoka, Hudičev graben in izvir Ločnice. Temperatura vode je običajno okoli 8 stopinj. V vročih dnevih se dvigne največ na 15, po zimi ne pade pod 4 stopinje Celzija. Ker je sezona prodaje svežih rib poleti, so se Ferličevi odločili tudi za predelavo in tako poskrbeli še za zimski zaslužek. Ko smo začeli z dimljenjem, od začetka so ljudje to zelo čudno gledali. Preko kmetijsko-gozdarske zbornice smo tudi, sem bila na ocenjevanju in smo se takrat zelo dobro odrezali, to je 10-15 let nazaj. Pa smo bili povabljeni tudi v Kranj na en sejem, ne, in ljudje so to čudno gledali, kaj je zdaj to, to niso ljudje poznali. Kasneje pa sem preko kmetijsko-gozdarske zbornice tudi šla večkrat po stojnicah, seveda z degustacijo teh mojih izdelkov. Da so probali in se jim je to pač zelo dopadlo, ne? Vedno bolj. To so dimljene postrvi, vse na bukova drva, mi dimimo vse na bukova, na standardni, tradicionalni način. To je vroče dimljenje in te ribe se dimijo, grejo v slanico za 12 ur, potem se dimijo na zelo veliko temperaturo, 80 do 100 stopinj, in ko se podimijo, po cirka 2 urah se ohladijo in se vakumsko pakirajo. Taka riba, tako podimljena in vakumsko pakirana, ima obstojnost do 3 mesece. Samo odrežete glavo in rep, kožo date dol in dobite file, ki ga lahko postrežete s kislo smetano s hrenom in jed je gotova. Ne? Pred 5 leti so svoje izdelke prvič poslali na ocenjevanje rib in ribih izdelkov Alpe Jadran, kjer so najprej dobili srebrno priznanje, kasneje pa še druga priznanja. Najbolj sem zadovoljna, da so zadovoljni tudi ljudje in stranke. Dostkrat grem na te stojnice, povabijo me od kmetijsko-svetovalne službe do to podeželje v mestu, ko je kadarkoli. Drugače imam pa dvakrat na teden tudi v teh večjih centrih stojnic, tako da me stranke zelo dobro poznajo, kdor pa tam ne pride mim, pa pride tudi domov po želji prej pokliče oziroma naroči ali pa pridejo iskati tako sveže kot dimljene in kot namasane. Njihova kmetija je tudi učna kmetija. Tako znanje in izkušnje ribogojstva delijo z mladimi. Kljub dolgi industrijski tradiciji, ki je značilna za to pokrajino, Koroška obiskovalcu nudi številne dragocene kotičke neokrnjene narave. Popotnika razvejana mreža cest in poti popelje po bližnjih vrhovih, širokih prostranstvih in pobočjih alpskih dolin. Ob barvitem naravnem okolju obiskovalce prevzame tudi gostoljubnost domačinov, ki slovijo po tem, da še vedno znajo pripraviti specifične avtohtone kulinarične specialitete. Na pobočju nad Mežico se na nadmorski višini 520 metrov razprostira Kajžarjeva kmetija. Posedujejo okoli 15 hektarov kmetijskih površin, od tega je polovico gozda, ostalo so travniki in pašniki. Na kmetiji imajo tudi kar nekaj dopolnilnih dejavnosti.
Najprej so začeli s peko kruha, sčasoma so razvili še turizem na kmetiji, predelavo mesa in predelavo lesa. Te dejavnosti imamo štik razdeljene, ko je pa treba delati, pa skup stopimo, pa vsi usedivamo, pomagamo jedn drugem. Drugače to ne gre. Ženske pečejo, del imamo pa tudi malo bolj razdeljeno, ženske pečejo kroh. Bolj v gostinstvu so za v kuhini, za šanko pa tak naprej. Jaz imam v glavnem štalo, če treba tudi gre kjer drug v štalo, ni mus, da glih jaz, če jaz kam grem, tudi hčerka, žena ali zet, sploh ni važno. Ampak predelavo mesa, to je pa moja, bi rekel, glavna dejavnost pri naši bajti. Kar preca kolemo, prašičo, imamo naša hišna specialiteta je odojki iz krušne peči. Tako da tistih kar precej pokoljemo s tem, da jaz dobivam prasce 25 kilske, pa ga mrdmet pa en mesec doma, da ga lahko koljem kot svojega, kot domačega. In zakoljemo teh enih 70 teh odojkov, pa enih 15 do 20 prašičev. To priredimo doma. Meso, to je pa tek, ne moreš pri takih dejavnosti, ne moreš biti odvisno od koga drugega. Se pravi, meso predelujem sam, da ga spravimo v promet, se pravi, da zelhamo neki, kar recimo pri prašiči. Prašič, neki gre za grumpe, neki gre za pečenko, neki gre za zelhanje, neki gre za salame, klobase, pa tistega prašiča ni več. V glavnem, predelava mesa je moja dejavnost. Divam jo še čisto po očetovem receptu, se pravi na sami soli, tako ko je on delal po tistih starih receptih. Tudi salame, če pa bi bil odvisen od mesarja, pa vsak po svoje deva, gost, ko pride, pa takoj zamerka, če ni tisti vkus, ko ga je on navajen. Tako da predelava mesa, to je res moja dejavnost. Imamo pa krave dojilje, neki mleka popijejo teleti, kajkar ga pa, višek mleka bi rekel tak, popijejo teleti, kajkar ga nucamo za skuto, pa devamo skuto. Skuto še tudi devamo na tisti star način, se pravi, pustimo mleko, pomolzemo, pustimo, da se skisa brez sirila in skuhamo skuto, se pravi, zagrejemo na tisto določeno temperaturo in naredimo skuto. Ker pri nas, ko gostje naročijo narezek, je poleg tistega mesa, je avtomatsko že skuta z bučnim oljem pa s čebulo zravno. Koliko časa vi že imate turistično dejavnost na kmetiji in odkot odločitev za njo? Turistično dejavnost imamo že od 96. leta. Odločili smo se pa zaradi tega, ker smo oba z možem ostava v službi kot tehnološki višek. Smo blizu mesta in so nas v bistvu gosti sami preganjali, da so s tem začeli, da smo s tem začeli. In kaj danes gostom ponujate? Naša hišna specialiteta je odojk iz krušne peči, potem smo tudi znani davčno okrog, drugač pa ponujamo suhomesnate izdelke, ki je predelano vse na kmetiji, tudi kosila, podarek delamo na koroških regionalnih jedeh, to so domač narezek za skuto, z obučnim oljem, s čebulo, potem tudi kak mežerle naredimo, kako špehovo tifo, če vam znano. Bi bila potrebna obrazložitev. Ja, to je pač tifo, to je solata, zimska solata, ne, narežeš, pa z ocvirki zabeleš, pa krompir dodaš zravna, ne, topo krompir. To je kot toplo, serviraš. Potem mlečne murke, zajdo mižganci, In dan danes gostje še vedno povprašujejo po teh jedeh, jih poznajo? Ja, jih poznajo. Potem pripravljamo tudi kločeve štrukne, to je pa res taka pristna koroška specialiteta. Kako pri vas poteka promocija? Od ust do ust. Največ je to. Se pravi, zadovoljni gostje tako. Se radi vrnejo. Tako. Z takšno turistično dejavnostjo na kmetiji pa je tudi seveda veliko dela. Kako zmorete vse to opraviti? Ob tem, kot smo slišali, da imate še kar nekaj drugih dejavnosti. Pač imamo zelo malo prostega cajta. In sezona je skozi vse leto ali se porazdeli? Je kar skozi vse leto.
kuhate pa se sami v okviru družine, imate kakšno pomoč? Tako, hodi mi pomagati sestra. Sodelujemo tudi z podzemljem pece, to je muzej. Pripravljamo, če gosti naročijo oziroma obiskovalci rudnika naročijo malico in mi pripravimo to in odpeljamo do rudnika, da to potem oni razdelijo. Je veliko teh obiskovalcev? Kako pogosto je to sodelovanje? Pač različno, ker vsi obiskovalci ne vzemejo malice, a ne? Grejo samo na ogled muzeja. Kulinarična posebnost Koroške je tudi rženj kruh, ki ga pripravljajo iz čiste rženje moke. Tudi Kajžarjeva kmetija je znana po peki takšnega kruha. Preko kruha na kmetiji kot dodatno dejavnost smo se odločili že davnega leta 90, ko je mama izgubila službo. Takrat smo razmišljali o tej smeri, kaj bi se dalo postoriti, da bi lahko nekaj naredili doma na kmetiji, da ne bi bilo potrebno iskati druge službe. Začeli smo z eno trgovino, trenutno pa zalagamo tuševe trgovine po Koroškem, pa vse več strank tudi hodi kruh iskati na dom. Pečemo izključno 100% rženj kruh iz peči na drva. Tak kruh je verjetno kar težko speči, glede na to, da je rženja moka. Ja, pravi gospodinja, je praktično nemogoče speči 100% rženji kruh. Ampak jaz ne vem, sem se tega naučila od moje mame in vedno smo takega pekli. Tako da jaz si niti ne znam predstavljati, pa niti ne vem, kako se drugi pečejo, pa zakaj bi bo to tako težko. No, pravijo, da je to bolj mehka moka, da se težje zamesi in da je to, ampak tako se neko, meni je to čisto normalno, ker ne poznam kaj drugega. Kje pa dobivate moko? Moko pa dobivamo direkt iz mlina in sicer v mlinarstvo Sajko v Ptujski gori. Vsakokrat, ko nam iz tega mlina pripeljajo moko, najprej vprašamo, a je moka ista. In če reče, ne, moka je od druge runde, najprej tisto, kako se bom jaz navadil na to moko, ker vse je odvisno od moke. Pri testu se to vidi. Zdaj, če ene moke moraš mešati bolj mehko, eno, če je drugačna, pol bolj trdo, ker tudi različno mehki. Včasih je kaka moka taka, da jo enostavno ne mora spečiti iz nje, glih zaradi tega, ker pečemo samo iz tete rženje moke, a ne, ker lažje je tistim, ki mešajo belo. Nanki pa samo zrženo, pa res moramo imeti tisto pravo kvalitetno moko, ker kolikor ne je kruh ali je pacast ali skorja odstopa, no to so tudi dve najbolj pogosti napaki, če moka ni v redu. Koliko pa količinsko spečete kruha recimo na teden? Vozimo ga v trgovine v ponedeljek, sredo, petek in soboto. In sicer vsak dan spečemo približno 3 peke, v eno peko pa gre tam nekje po 15 hlebcev. Zelo aktivni ste na vaši kmetiji, različne dejavnosti imate. Kako pa sedaj naprej? Imate verjetno tudi kakšne cilje za v prihodnje? Ja, sej, jaz sem že kar v letih, hvala Bogu, da sem jih očakal. Lani smo naredili prepis kmetije že na hčerko, tako da zdaj je nov lastnik že hčerka, jaz sem bolj hlapc, zdaj že pri hiši. Hlapc pa da rečem, da sem zato, ker smo mi delali račune brez krčmarjo, prepisali smo kmetijo na mladega kmetovalca, se pravi na hčerko. To je šlo skozi pri razpisu. Jaz sem se pa veselil evropske rente, ampak pri meni se je pa zakompliciralo in mi je zmanjkalo nič cela 25 hektarja primerljivih površin, tako da sem spadil skozi pri evropske rente in zdaj delat bo treba naprej, ne kaže kaj drugega. Kmetič ima svoje veselje. Kmetič ima
pastvo je veselje, ker vedno pošteno živi. Dobar den, lepo kad ste prišli, pa teku vas ja. Sad tu da vsak še en red, pa smo farte. Tako smo tudi namenili, kaj ne da dosti dela, samo kaj da lišno prekuče. Na domačiji Marte Gregorc v Cerovcu, v Prlekiji, so že pred nekaj leti obudili v teh krajih skoraj pozabljeno opravilo setev in puljanje ali pukanje lanu. Lan je danes pogostejši na zeliščarskih vrtovih kot na njivah. Marsikdo ga seje zgolj za okras zaradi nebesno modrih cvetov. O koristih lanu in lanenega semena se je tudi Marta Gregorc poučila šele pred nekaj leti, ko se je odločala za dopolnilne dejavnosti na kmetiji. Vsako kratko pridem na njeno kmetijo, zvem kaj novega. Je izvirna in v glavnem smo tudi skupaj pridobivali certifikat nacionalne poklicne kvalifikacije za peko kruha, takrat, ko še je to bilo potrebno. V zadnjem času pa imamo tu precej delavnic, tako od predenja, tkanja in pa sedaj tudi iz lana izdelujejo tkanine. V Prlekiji ljudsko izročilo s ponosom ohranjajo, takšna srečanja pa so zmeraj vesela. Ja, dober den. Bog le. Te pa si lepo, Olga, prite. Ja. Veš, sam ne vem, če boš imela tu za dosto veku. Škoda, kad si ni zlujtra mi prišla. Ja, zaš, kaj si mi ni rekla? Ja, sem ni znala, kada toga telku. Veš, kaj je tak lesen rodan bio, pa guste. Ja, te bomo dvakrat pelali. Tri snoke ima, tri snoke ima, Nada otepalo, moramo lepo to nositi. Medtem ko so ženske še povezovale snopke, so moški pripravili terilnico in začeli smukati lan. Sem šel čez glajnico, sem slišal pičke pet lepo. So bele ptičke pesmico, od svoje ljubce grem domov. Oj, Adrija, Holadro, od svoje ljubce grem domov. Osmukane snope je treba osušiti in obenem polivati z vodo. Sušenje in polivanje lanu traja tako dolgo, da stebel odmro oleseneli deli. Šele takrat je lan primeren za obdelavo. Jaz sem se odločila predvsem z radovednosti, ker tote rastline lana, to nisem poznala. Ne? In sem si kupila semen, pa sem ga prvo leto malo posejala, tako da smo videli, kaj je in sem videla, da je strašno zanimanje bilo, ker ljudje res ne poznajo tote bilke. Zdaj pa je že to prišlo v navado in so rekli, da mora biti to tradicija in zdaj pa bomo pač vsako leto sejali. Nekoč so lan sušili v zunanjih pečeh, v Prlekiji so jih imenovali biki. Še vroče snope lanu so trli v terilnici. Volčega.
to je bilo še miša, smo spo vojske, ne, to je bilo verjetno 54, 55 leta, še stalno sejale lan, ker še te bila babica živa. In babica tega ni zapustila, tako da smo še stalno te strli lan in tu se je par ženskih te zbralo, ker malo veselje bilo, ne. In tako kot ste se danes zbrali? Ja, kako danes. Je bilo enako veselo? Ja, še bolj. Ja, peli smo tam tisto to, tam nam je pogre, lepo, lepo, lepo gre to, tam nam je pogre, lepo, lepo gre. Laneno predivo oziroma štrene, očiščeno smeti, so imenovali kodila. Uporabili pa so tudi ostanke prediva za izdelovanje vrvi in vrečevine. Marta Gregorc se je naučila tkati na tekstilnih strojih že kot dekle, zato ji učenje predenja in tkanja na doma izdelanih statvah ni delalo posebnih težav. Jaz sem nekdaj kot dekle delala v tekstilni tovarni v Ljutomeru in od tistokrat sem vedno imela željo imeti statve in zdaj, ko je pred 4 leti, ko je mož zbolel, mi je med tem časom nareda 4 statve, tako da jih kar dosti uporabljamo zdaj. Tako kot nekoč so delu dajali ritem s petjem. Na domačiji pri teti Marti so delali in prepevali članice aktiva kmečkih žena iz Ormoža, pa ljudske pevke iz Obreža in Ivankovski oktet. Še lepše rose ni, kot je. V predmestju Kranja, v vasi Stražišče, je Rozmanova domačija. Mogočna kmečka hiša in dvorišče pričata o dolgi in bogati preteklosti. Več generacij Rozmanovih tu živi že od 17. stoletja. Na tem mestu je bila sprva šola, kasneje gostilna, danes pa dom mlade petčlanske družine. Petra, Martine, Hane, Zale in Jana. Peter Rozman je kmetijo podedoval od starih staršev. Imamo 40 živine. Do 45 maksimalno. Trudimo se pa pač, da bi šli na nov hlev. Pač hlevi so stari in mislim, delo na te kmetiji je tako, no, dost težko. Ne. Praktičen, če gledamo eno moderno kmetijo, je moj liter mleka ali pa njegov basta enak, čeprav sem mogel jaz za tist liter mleka precej več narediti. V bistvu je precej ruzga sistema še. No. Ne, vse napiš. Druga pomembna panoga je poljedelstvo. Na poljih in travnikih pridelujejo krompir, korenje, zelje, žita in krmo za živino. V lasti imamo 13 hektarov zemlje, 20 hektarov gozda. V bistvu vse je sorško polje, nekaj pač besenca, ne, pač vse ni v kompleksu, je zdrobljena zemlja, ampak dobro, je. Ne. Zaradi slabih cen nekaterih poljščin, denimo krompirja, so v zadnjem času spremenili način prodaje. Cilj je končni potrošnik. Na poljih uvajajo nove sorte zelenjave, pomemben dodatni zaslužek pa postaja lesna biomasa. Peter Rozman je združil svoje veselje s potrebami pri spravilu lesa in sam izdelal povezovalnik Doru. To je povezovalec, ki pomaga k hitrejšemu spravilu lesa. Gre zadeva. S to mašino se dela vse v kubičnem metru. Ne. To se pravi polen, ki ga razcepimo, ga vržemo v povezvalc, ga, če je zadeva prav zorganizirana, ga držemo takrat samo v roko. Ne. To se pravi, pa je pa vse strojno. Ne. V bistvu se prekladanje zmanjša vse. Koliko časa ste to razvijali? To je bilo na cajtank papir narisan, sprot, si odžagal, si pomeril, si porobal. Čistko. To ni bilo kakšnega groznega razvoja, zato je treba. Stroj za pomoč pri izdelavi in prevozu Doru pa ni edina zamisel inovativnega mladega kmeta.
Prvi je bil cepivc, potem kibla za veličarja za nakladati materijala, pa še neki prikucnik za krompir, je skos neki. No. S tem ste tudi zagotovo kaj prihranili? Mislim, so skoraj to najbolj plačane ure na kmetiji, ne, v bistvu, ker nekaj zase narediš. Ne, ta ura, ki jo dela sep, je največ vredna, jo ni treba drugo plačati. Ne. Zadeva je cenovno ni draga, ne, lahko v bistvu jo vsak naredi, ni zahtevna, pa če se jo naučiš uporabljati, je tudi praktična. Ne. To je računalnik, mobitel, vse smo ga debel gledali, zdaj ga pa čisto vsi uporabljamo. Ne. V bistvu je nuja ratala. Ne. In če ti neko stvar sprejmeš, začneš rabiti, je recimo je samo še prehranek časa. Ne. Pa manj matra in dela. Ne. Kmetijsko-gospodarska zbornica Slovenije in Zveza društev slovenske podeželske mladine sta Petra Rozmana letos izbrala med 5 kandidati. To je v bistvu priznanje, ne, da so me v bistvu odkrila, ne, da pač niti ne tako velika kmetija, ne, da se tudi na enih poprečnih slovenskih kmetijah tudi nekaj dogaja. Ne. Se, lejte, v današnjem cajt morajo biti vsi kmetje iznajdljivi in po en strani inovatorji, včas pa tudi čarati morajo znati, ne, da zadevo speljajo, drugače pa, lejte, ni nič. Ne. Tako da ta naziv pač sem bil odkrit, ne, so me... Mi pomeni, no, da se me najdel. Peter Rozman pa ni le inovativen, je tudi iskriv šalivec in predvsem ponosen kmet. Kmetijstvo recimo ne moreš gledati kot panogo, ki ti bo pa prinašala dobiček. Ne moreš v bistvu kmetijati, mora biti življenje. Ne. To se pravi prosti čas, hobi, vse. Ne, ker pač lejte, je kaj narobe v hlevu, sredno, če pač greš, ne? Ampak če ti je to težko, ne boš mogel biti dolg več pač kmeta. Ne? Pač to moraš rad upravljati. Ne? In to je to. A ne? Predniki so to delali in mi bomo to pač pelali do konca. Ne? Upam, da je za mano tudi. Drage gledalke in gledalci, ob koncu letošnjega leta se vam ustvarjalci oddaje Ljudje in zemlja zahvaljujemo za aktivno soustvarjanje v preteklih 12 mesecih. Z nami sodelujete na terenu, kjer nas strokovno in organizacijsko usmerjate, na vaših domovih, kjer nas prijazno in gostoljubno sprejemate, pa tudi pred televizijskimi sprejemniki, kjer se nam vsako nedeljo pridružite v izredno velikem številu. Želimo vam vesele praznične dni, novo leto pa naj vam prinese obilo sreče, zdravja, zadovoljstva in miru. Srečno!